koliko sem imela jaz v tom delu 8? O, wow. Dobro sem imela fičota, pa z Austina tažen 300, pa sem imela 4 katre, pa sem imela petko, na koncu pa Cliota. Prvi je pa bil 64 leta. 65 sem naredila izpit, en let sem vozila brez izpita takrat. A veš, kako je bilo? Jaz sem šla izpit delati, pa ga nisem naredila. Jaz sem prišla domov, sem se čez poslo vrgla, tako jokala. Se mi je toliko za malo zdelo, a veš, ker nisem. Sem pa imela enega inštruktorja, ki je bil, on te kar hipnotiziral. Vsak je rekel, če boš imela tega, sigurno da boš naredila, pa ga nisem. In to je to, ko se ti kar nekako naprej bojiš. Ko te že strašijo drugi, pa si pa... Po drugo sem ga pa čistko. Pa me pa, ko smo se usedeli v avto, je bilo pa 1. junija, vroče, pa je pa rekel inštruktor prav, gospa, zdajle nas pa peljte na eno malico. In to mi je vsa tista padel dol, a veš, tisti strah. Ti strah me je vršal. In sem ga naredila takoj.